Za 1. maj smo na stolpu pripravili pestro kulinarično ponudbo tudi v tem letu, ko je Slovenija nosilka naslova Evropska gastronomska regija. Z veseljem smo pričakali tudi ljudi, ki so prišli v kar velikem številu in smo jim lahko ponudili kar pestro kulinarično ponudbo. Med drugim langaš, bograč, ki seveda ne sme manjkati tukaj v svetovni prestolnici bograča, tudi sladice, kurtoškolač, retaš, gibanica in seveda kakšne mesnine se najdejo, pa seveda dödeli. Prazniki minevajo tukaj na stolpu Vinarium v kar velikem številu znova in seveda tudi prav lepo vabimo vse ostale obiskovalce, da pridejo k nam.